make some noise. U hiši je hojs je nacisti. Ki su oprotisti, se topa bojite, a ste sam nacisti. Evo me, tuki sam, s vami sem spet. Prhaja nov letin, nov vladni paket. Ne dan iz Kitajske, ne hvala Tunina. Ne bo se zgubil k kamion od Tunina. Ne dale je naš, od vlade za vas. Da se veselimo v praznični čas. V paketu je enkrat Jelka Kacin. Postriže na fajn po sredini na balin. Jelka pomaga, da k se zbudiš. Lohnajo upiješ, da ne znoriš. Pol je v paketu advent koledar. Vem prez bom razložil, čemu je star. Za vsak dan v letu imaš en mejhen žep. V žepu je lisek, na lisku ukrep. Potegneš ven listek, prebereš in veš, česa ti zdan početi ne smeš. Na hod po cesti, brez prsta na nosu. Na nosu. Ja. Ne jesti hodoga, celga v kosu. Ne verjante, ne verjante, te pomate. Ne hodi po dveh, ne misli na smeh. Ne gledat, če nimaš zaščite na vseh. Še pazil ven je znotraj paketa. Maska, ki res ni narejena serveta. Škatla za burek, da vzameš za dan. Položen zakazan, napiš si jo sam. Ni dosem paket, pejte na net. In kupte si tem, kar pač hoče med. Daril kupte so, za otroke pa tako. Kupte jim kar kol, same kolo. No, zdaj pa mate, zdaj pa mate. To je bil cel vladni paket, počakajte ga doma in se rešil nov let. Potem še v Švedsko, znam, ribi Švenke je. Kri se pa mediji.